Kako so otroci? Kako moš ti, da se to resno, prokno? To je že debata. To je že debata. Mi podcast začnemo tako, da v bistvu na začetku kar nekaj ramblamo. Zakaj rečeš, kar nekaj ramblamo? Zato sem jaz imel problem, ker sem gledal vajne podcaste, poslušal je bilo tako, da štartam tukaj, ne, tukaj sem letel sred pogovora, da dam na drug posnetek, ne, tukaj sem tudi popizda materna, kje zdaj začetek, kje konc tega. Se to je fora, ko nimamo okay. Začetka, okay. Začetek imamo tam 10 minut ali pa kaj tega. No, na kar nekaj, hočem reči, da imamo tehten pogovor, potem pa začnemo. Ne, ajde, spet, ti greš iz skrajnosti v drugo, kar nekaj ramblamo ali pa tehten pogovor. Pač kontent delamo. Vsebino. Ja. Jaz ga vidim v politiki čez 50 let. Ja, jaz tudi, odkar je začel osebet. To že imam, se že imam, slogan. Imaš slogan? Ja, bomo že. Bomo že. Bomo že. Dober slogan. A veš, ko se ne zlažeš, ne? Ne bi sodeloval v tej kampanji. Ja, a ja, zato, ka ta podcast je bil sam predvezan. Zakaj podpiraš Aleša Novaka za tvojega? Ne, noben ga nočem podpirati. Ja. Sam je malo, ta politika je tako malo, vsi se malo izogibamo komiki pa to. Vse se ne izogibajo vsi, poglej Jonasa. Pa ima Šarca od medijskih teh. Sam res se ti mora datno. Yep. Da bi zdaj za tistih par jurijo, pa ne rečem, da je to slab dnar, to je dober dnar, ampak vseeno, da bi za tistih par jurijo se mogel zdaj tam kregati za vsak dan neki... Jaz bi imel bolj problem, ok, to kreganje itak, ampak ta pritisk, pa te psihopate, ki bi jih potem dobil, ki bi začel pisati sporočila, maile, ta pressure, pa tako, ok, jaz bi to nekak še sfolgal, kaj pa družina, kako bom jaz zdaj... Eš, to so zafrkane stvari. Mislim, jaz, kad sem se tako pogovarjal z Violeto Tomičkami, da sem prijatelja, še iz igravskih vod, poznam že skoraj 20 let, ki je ona meni govorila, kva se vse dogaja v zakulisju, grožnje, maili, pisma, to je... Folko se meša, ne? Stvari, folko se trga in potem, ko greš v politiko, se daš prav napladen. Jaz mislim, najbolj je biti politik. Glej, naprimer, kaj Počivalšek, naprimer, evo njega zdaj vzamo. Glej, pride... Naredi svoje, karkoli že naredu, zgine, niko pojma nema, kje je, kva on dela zdaj, čez dve let spoh na folk vedu, kdo je počival, a ti veš, kdo je bil minister za, ne vem, infrastrukturo 7 let nazaj. 7 let nazaj. Pojma nema, 10 let nazaj. In šta človek zdaj mirno živi? On sam za 5 let nazaj bi, nažalost. Ampak tako, a šta človek zdaj mirno živi, noben ga prešerja ni, noben mu neče pošilja. Hočeš reči biti javna oseba, tako komik ali pa neki, in še politik, da to je pa... To je too much. Samo mi imamo to prednost, da če hočeš nekaj tehnega povedati nekako lahko, če pa si kje kaj zamušljal, reče, pa če smo se hejti, pa če zajebancija. Ko politik to ne more, ne, on je to rekel, vi ste to rekli. Tako sem jaz včasih punce osvajal. Ja, res, ško, še prej sem bil poročen, ško priješ in začneš, vizu, dobro ti, predan je bil tudi ta me too moment, je bilo tako, kako dobro. Kako disklemerjo boš še dal. Ja, tako, vizu, dobro ritma še, a imaš ti kakšna slika v kopalkah? Kakšne so to fore? Ma, hecam se. Veš, zdaj, kakšne so to fore? Rečeš, hecam se, če to pa telefon ven, pa jo ima mene par si. A ja, no, da vidim. Tako da je ta, vidiš. A pa si kakšno statistiko vodil, koliko procentov uspešnosti je bilo? Ali ma, glej, jaz moram reči, da sem bil jaz, ker sem lovil te ribice, jaz sem bil ta morski ribič. Vrgo sem mrežal, pa šta upane. Nisem bil ta športnik, kao ena palca, pa se izbiramo. Ok, fair. Ja. Kako pa ti si tudi mreže metal, ali si bil bolj športni ribič? Jaz sem bil bolj športni ribič, po moje. Nikoli nisem imel te samozavesti. Se te predstavljam, ško on je isto iz Kranja, ki se te predstavljam tam nekaj ob Savi, cel dan loviš, nič niso jel. Pa reč, jaz sem se ful zabaval. A res, v tišini 8 ur, brez ribe. A ne boš več mrežo, pa vem potem metati stvari, ki jih narabaš. A da ženske tudi poslušajo. Zdaj ne več. Zdaj ne več. Zmer manj, bom jaz rekel. Zdaj se hecamo. Jaz smo enega kolega, ko je pa imel obe dve te taktike. Ne? On je imel eno na Cilonu,
Ampak vmes je pa potem, ne, ne, je sam ona. Sam stari, za vikend je bilo fulnega prometa tam, ti skala, ne pusmo tist, ne, tist je šport, ne, tist je hec. Ne, jaz sem samo ona. In je res tak dolgo peco, samo ona. Vmes pa stari, ti si imel milijardo. Pa tak, ja, tist, ne. Za njo sem resen. In pol je dobil in sta poročena. To razumem. Streljanje s shotgunom. Veš, kaj je Bill Burr imel v enemu stand-upu. Veš, kaj je kupil odred neka puško. Aha, ja. Kaj mu je on razlagal, it has good spread. You know, you aim that, you can. Veš, kao, cila še eno stvar, pa upobiješ pol enih sparišev okrog sebe. Tako je ta tvoj parijato. Jaz njo cilam, ampak zdaj še kar kol. Ja, on ni imel kalibra, ampak je imel šibro. Ja, šibro. Kar trof. Trofi. Ja, jaz sem bil bolj tako, pač, ene par, ki so resno te zanimale. Dobar, ja. Sem bil, jaz tudi, ko sem bil sem, pač, tako, ko sem bil fraj, pač ja, ni bil zaljubljen. Se imaš pa fajn lahko, ne, se to ja. Sploh pa, by the way, noben od nas ni imel taga pristopa do teh medsebojnih odnosov, kar imajo zdaj mladi, s tem Tinderjem pa z vsem tem zadevom. V lifeu nismo bili toliko direktni, stari. Vse se je skrivali za metaforami, kot so ribice, mreže. Mislim, vse se sam kecam. Ja, besedne igre, fore, mogo se biti simpatično. Čeprav pi za starši pa, naprimer, jaz prihajam, mislim, z Balkana, moji so iz Bosne. Ne, da ste zdaj šokirana. Ekskluzivno. Zakaj pa zdaj so rekla, pa sam Slovence imamo. Zakaj sem mi pa zdaj ugasnila mikrofon? Tehnične motne. Naprimer, reš, kaj sprejih rekel, da niso bili tako direktni. Ja. Jaz se spomnim, da dosti naši, kad prijaš dol v Bosno na obiske in to, in prva stvar, kad te vprašajo, tudi kot 10-letnika, 15, ajde recimo 10, ne, ampak tako 14, 15, 16, strici, kar kol, od moškega dela. Prva stvar je bila, imali, ko ostaneš sam, imali, reci ti men, jebeš li ti išta? To kot te diskretnosti po ribicah. A še oni se bliži takrat Tinder varianta. ne, mislim, to je zdaj, to je komunikacija veliko lažja zdaj, ne? Tinder pa to, veš, veliko lažje napisati da ne, neki gor, pa reči pa... Jo se strinjam. Dej, pazi to, evo, mi trije smo zdaj samski. Okay. In zdaj se dobimo... Zakaj se uči za svetle? Zakaj smo se vsi začeli smejati? Ne. Okej, ni več odgovornosti. Mi bi se trije dobil. Ja. Vsak bi imel svoj komp. Odpremo komp, odpremo Facebook, Instagram, kar ko. Stari, ti zdaj govoriš, da gremo 500 bebe, kada gremo, veš, ja. Pokaš bi se to online. Mi dobimo tu v pisarni. Evo, spijemo pirke, zajebamo se in vsak odpre 10-15 okenc in začneš živjo. Ena se ne javi, ena se tako malo javi. Zdaj pa ti računaj, da bi to zdaj delal 20 let nazaj, pa gremo v lokal, pa ti nimaš cajta, da bi se s trem pogovarjal. Potem tam te vidijo. Le, on, a ti si zdaj tam, štiri si oblajo in zdaj si prišel do mene. Tako, hvala lepa, ne? Grem, ne, veš tak, tu pa ne, okay, tu je pa diskretno. 20 jih imamo in imamo uro pa pol cajta, ki je tekma. In tako uri pa pol moramo dobiti zmen. Kako si jih dones 20 na uro, stari? 20 na uro so mi. Sam pogled, in potem sem tako, na, taj mur, veš, to je vse tako. Jaz mislim, da jim je lažje, sam kao oni ne vejo, da jim je lažje, zato ker nimajo s čim primerjati. Statistika. Jaz pa mislim, da jim ni lažje, zaradi tega, ker je toliko več tega. To, kar si zdaj rekel, so vsi razmišljali. In v lokalu ne more več, ka dva se z eno bejba pogovarjati, online se pa lahko sto na eno spravo. A veš? Delaš, kar češ. Ja. Lahko glumiš, lahko delaš vse, stari, postaš fotke. Ja, ne vem. Kako še odglumi v lokalu pred eno bejbo, da imaš vzun avto, da imaš motor, da imaš vikendico? Prekračunalnika to ne rabeš, sam pojavaš par slikc in... Jaz nikoli nisem bršel bebi. Jaz sem imel vikend, veš. Ne vem, živjo Sašo, ampak jaz sem imel vikend. Ne, nikoli nisem se potem, mislim, nisem ne, na ta ne, način ne, si ne. Komuniciral. Ne, si direktno poja, to moraš skrit v pogovor. Ne, to tega nisem delal. Ne, to moraš tak, veš, to je... A ja, to sem delal na robe. Kaj pa smel, kaj je bil pick-up line, jebem ti, kaj je delal? Kaj še pick-up line, pogovarjaš se ženskam, kar so ljudje, ne rabim biti, to neki pač... Pogovarjal sem se, zajbal sem ja, se, poslušal sem jih. Kaj da so ljudje prav enakovredni? Ej, mislim, da je... Ej, Ranko, a lahko sam greš? Ne, sorry. Ne, veš kaj fora, da na okdo res mislil, stoka na zadnje, ki sem bil ene tri tedne nazaj pri Denisu na Radio 1, sem bil gost in sem imel to kontra sredo. Ja. In sem rekel, da se nekaj spovan, nekaj, kar bo kontra, veš, folko, in jaz ko, ok, ajde, daj,
ne maram živali, da so v stanovanju. Bomo to. Jaz sem zagovornik, da žival ne sme biti v stanovanju. Oni to so pa kao kontra. Ja. Jaz sem ta posnetek videl. Ne, ti zdaj mene jebeš. Ne, res. Ja, to je bila kontra sreda in jaz sem tako dobro zagovarjal z dobrimi argumenti. Jaz sem, prodobesedno, jaz sem vse pobol noter v tistem studiju. Kdorkoli, karkoli, ne. Stari moj, oni to objavijo, vsak drug sporočil, kmet, idiot, ne maraš vali, kmet, idiot. Jaz kot, Jesus God, je to folk ni šteknil. Da jaz sem jaz zaživali. Jaz tudi nisem vedel, da je kontra sreda. Jaz sem sam videl posnetek, sam jaz sem to vzel kot, to se nekaj zajebava. Včasih vzameš kako stališče sem za to, da je joke. Ne? Ari, oni so mene napadali, da sem moral za eno prav obračunati na Facebooku. Sem rekel, da to se ljudje boži umirt, pa ne morate tako kupiti vsako informacijo direkt iz prve, kar ti servira, da je... Jaz sem se še smejal, zajebalo zraven hecev. Sam to internet zdaj je ful reakcijski, ne? Se pravi, ti nekaj narediš, ni nobenega razmisleka v kontekstu ali pa kaj bi to lahko bilo, ali pa kaj sam bam, nekaj se ne strinjam, bom povedal, moram povedati. Ja. Se to se mi dostkrat pogovarjava, da pač jaz nikoli nisem videl nekaj na netu pa rekel, nekdo rab vedeti, kaj jaz zdaj le mislim, pač, a veš, nisem imel tega, s tem se pa ne strinjam, až kva. Čeprav te nikad, da bi napisal. Ma ja, kaj si tako, a bo kaj, nikoli nič ne iz tega. Jaz na netu zelo redko komentiram, da ne bi se vedlo, da sem to jaz, pa tudi tam ne komentiram veliko, ampak včasih imam sam en stavek, ko nekoga vidiš, pa ko neki trosi, sam tak veš, ko je s tabo narobe. Sem to me včas zanima. Tak, ker, v današnji dobi, kva je s tabo narobe, ker imaš milijon informacij, ker res lahko malo tudi sam pogooglaš, ne vem, da sem dva klika nared, ne, tako gre iz prve. Prav nate se spravili, to je kar uvjeri. Tako, res je bilo tako, in jaz ko pa sem klical Denisa, sem rekel, da me nis več kličal na to kontrasredo, jebra vas kontrasredo. Ker to je bilo tako, to je bilo tako zabavno, ti bi lahko bil še večkrat, pa še kakšno tako, po Sloveniji za sovražen. Sredo si bil tam, do sobote si se obadal z Srbijo. Pa sem nekaj reklamiral eno predstavo, da imam nekje in eno spodje napisala, ne mara živali, fuj, ne bom ga šla gledati. Jaz ko, Jesus God, ljudje, bože, my God. Jaz bom sami malo nas prekinil. Ja. Aleš, a se lahko stegneš, pogasneš luči, ko so jih pozabili ogasniti? Lej to, bam! Koliko boljš? Koliko je pa zdaj boljš? Koliko je boljš? Ja, ful je boljš. Sorry, pozabili smo luči, ogasniti. Sam vidiš, to je bil moj pick-up line, ko sem osvajal ženske. Dej, kaj zglih tem preštekre. Dej luč ugasen. A nismo zdaj vsi lepši. Kaj? A naučim, da te vidim? Ne, jaz naučim tebe, da vidim. Ampak spet za vse. Ha, ha. Daj, no, moramo to govoriti. Jaz mislim, da ti sploh ne rabiš te kontra srede. Ti sam prideš. Tak, ti bi tudi na normalno sredo. Če bi imel žal ranko, da pa je v komentarju. Ja. Lepo zdrav, poslušate podcast, a res tega ne veš. Z vami sva Sašo, Aleš in pa na tretji strani Ranko Babič. Živjo. Lepo zdrav. Najprej bi se rad opravičil, zdaj smo začeli resno. Ja. Kako sem se jaz oblekel? Jaz sem mislil, da je samo audio. Aha. Ne, ker sem poslušal Ano Marijo Mitič, ki je bila prva pa Lucija Očirovič in je bilo tako cak, jaz ko, okej, audio, dobro, pa lahko pridem tako, kada grem v Evropa trafiko. Ne, narobe se s tobo, ko so ženske, je samo audio, druga... ne, šala. Ne. Kva skoče reči? Tako da sem se oblekel, ne vem, kako ti zgledam, stare, kaj nekdo, ki ti je vzel lunch money v srednji šoli. Zgledaš, kada imaš moj telefon še kar, ja. Ne, v redu, zgledaš, ne reklamiram to, ni reklama, pizda, tam je zdaj nabal. Ne bom delal reklamo, s to, ko mi noben nič ni plačal. Točem to, daj dol. Raj bom fucking zmrzno, kaj pa da bom delal reklamo. Ne, to pa resno. Noben mi ni nič do odnare za to. Če v bistvu ti si plačal za tole. Še jaz sem plačal za to. Ja, ne, to je, bolj se mogoče bojim trenerke zaradi konotacije športa, kakor kraje. Kratka predstavitev, se pravi stand-up komik, igravc. A bi še kaj druga izpostavil, ali to bolj ko ne? Šovinist! Ampak to ljubiteljsko. Hecam se. To ne dela profesionalno, pač, ne, vsak ima nek hobi. Stand-up komik, igravc. Ja, to bo dost. Kaj še, a imaš okay? Ne. Foter? A to je poklic. Mislim, nisi poslanstvo. Plačan za to, ampak... Nisi, to je poslanstvo, ja, tako da to se ne šteje. Nisi plačan za to odnarjo. Nisem plačan za to. Ampak ti je pa toplo tle noto. Ja. Ti imaš od... Ne, jaz pojma nima. Se vše do kog zna biti toplo. So momenti, so momenti. Ko se nava kar strinjam, ja. Mislim, ima pluse pa minuse. V glavnem gremo na... Gremo. Danes, Aleš, ti veš, ne? Tako, jaz vem. Okej. Okay.
Vidva ne veste. Pojma nima. In sicer, kdo ali kaj je Widow's Peak. Sprav, vdovin vrh. Tako. Widow's Peak. Ja. Pa kaj je to neka, nek vrh? Neka ja. Gora? Ja. To? Ja. Ne, ne, gora ni. Gora ni. Je pa nek vrh. Nečesa. Nečesa. Vrh nečesa. Widow's Peak. Widow. Se pravi, Widow vzamemo to kot vdovec? Vdova. Vdova, ja. Aha, vdova je. Ženskega spola. Ja, v tem primeru, ja. To je poslala, mislim, da Maja. Ja. Ena na, ko nas spremla in je dala to geslo in je dala, kdo li kaj je Widow's Peak. Jaz mislil, da se sam slovenskimi besedami igramo. Ne, ne, ne. A ja, tudi z angliškimi. Widow's Peak, kaj bi to lahko bilo? Ti veš? A je to spet kaj v kakšnem grafu? Ne. Kaj te je vrhu grafu? Ne. Nekaj te ima v vrhu ne, grafu? Ne, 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 tega grafa ni. Ni tega grafa. A je vrh tako kot, sprav, ni gora, ne. Ni graf. A lahko fizično splezamo na ga? Lahko. Oh, oh. Bi bilo pa kar malo nerodno. A so kaj mejhen? Nestabilen? Ko boš zvedel, boš videl, da lahko plezaš, določeni ljudje plezajo po tem Widow's Peak. A tako dobesedno fizično plezajo? Otroci. Ja. Ja. Otroci. Tak ful mali. Samo ni nujno, da no, glavno, daj. A je igralnica, mislim, je kaj povezan, da bi lahko postavil, zdaj mi odpremo igralnico, lahko postavimo Widow. Včasih je not, včasih pa ni v igralnici. Mogo bi se moglo malo okoli zret, pa bi rekel, aha, evo ga. A pa je čuden, če bi videl? Ne. Ne, čist nekaj normalnega čist nekaj normalnega. Se pravi, lahko del igralnice? Ja, sam ne kot stalni inventar. A lahko zagrabaš? Lahko pride tja, pa gre. A je to oseba? Ne, ni oseba. A je premična stvar to? A je lahko mi... Ne, mislim, ni oseba, ampak je del osebe. What the fuck? Del osebe, to je del osebe. Kaj roka osebe, a je ne? Del telesa osebe. To je kakšna proteza. Ja, mislim, del umetna telesa, se tako čudno sliši, ampak ne, ne, ne. Ne, ni ne, nič ne. Umetnega. Ne, nič ni umetnega. A je to kakšna ta... Mislim, lahko je umetno. Zadnje cajte se kar dogaja, da to ljudje umetno dodajo. Rit? Ne. Veš, to bi povedal spik. Ja ne vem. Splezaš na rit. Pa lahko je v igralnici. Ok, se ja. Prav. Del telesa. Del telesa. Del telesa, ja. Del telesa. Widow's Peak. Ja. A lahko kupam v trgovini Hofer, Mercator, Spar? Na nek način lahko, ja. Na nek, se prav, kaj to pomeni? Ga... Specializirane trgovine imajo to. A v enem kosu ga moram sestaviti? Ne, v enem kosu. Če kupiš je v enem kosu, če bi si pa dal to delati, bi bilo pa strašno kosu. A res? Ja. Yeah. Jezus, kot stari, ni blizu nisem. A je to oblačilo? Ne, ne. To je prav del telesa, je. Tako, a imam jaz Widow's Peak? Ne. A imajo ženske samo Widow's Peak? Ne, ne, moški. Ne? Moški imajo? Ja. Samo moški tega... imajo? Ja. A ima ranc? Mislim, da sam moški. No, to, ko sem prebral, sem videl sam pri moški. Tako, da jaz bi rekel, da sam moški. Ne. Tudi ranc nima. Noben od nas tega nima. Tudi jaz nimam. Ne. Tudi ti nimaš. A imamo zdaj tukaj, je to prisotno zdaj tukaj v tem prostoru? Ne, v tem prostoru ni. Razen, če na kakšne sliki pogledamo na internetu, potem je drugače ne. Hvala za to razlago. Kako internet sem reče, deluje. Hej, povezan s seksom, sem kaj rekel, da bi igralen, pa ja, da otroci plezajo. Ne. Otroci ne plezajo gor, ne, po tem delu telesa, ja. A priori, ampak v igri pa se, no. Vse dogaja. Ko imaš male otroke, ti tak plezajo vse posod in potem ti lahko tudi, če imaš Widow's Peak, splezajo na Widow's Peak. A je to rap? Jesus, ne. God, jaz sem čist goblen. Kva imajo ljudi? Dej dimenzijo povej, koliko je to velika stvar? Ja. Odvisno od človeka, ampak ni večje kot za nudlan, no, ali pa še manj. A res? Ja, pri enem večje, pri enem manjše. A je to neka deformacija fizično? Ni deformacija, ampak genska je pač... Genska sprememba. Ne, ni deformacija. Sam ko vidiš, aha, ok, ta pa ma. Ni pa tak, da bi zdaj rekel, oh, Jesus. A bi se pohvalil, zdaj, če bi ti to mejo, bi nam pokazal? A ne bi bilo treba skrit. Pokazati, bi takoj videli. A je... A razen... Na obrazu? Če bi imel kapo. Na glavi? Ja. Ker smo že stajtem tak, da moram malo pomagati. Zakaj? Na glavi. Rožičke. So rožičke, imaš hodičeve rožičke. A kje z lasmi? Ja. Kaj, a je to ta gor, ta čepica gor od... Od židov. Ja. Še lega, ne sam šovinist, še reč ne more židi. A ste ga videli? Ne. A ste ga videli? In me na vak poklopo. Ne. Se pravi... Jamaka, mislim. Z lasiščem. Je povezano. Widow's Peak, a je to frizura neka? A je to parkljaj?
Ne. Ne. Frizura. Frizura, je. Ja, pa ni frizura. Ni frizura. Mislim, ja, je, pol tudi z tega lahko frizuro nareš, ampak... A je to, da nekje solas je, nekje jih ni? Ja. Kako bi lahko otrok gor plezal? Po glavi ti. Po glavi. A niko sem imel otroke, pa se kdaj na tla lego tam ja. In pol otrok tak si misliš, aha, to se bom mal igral, mal se bom tu, ne, on pride in se ti na glavo usede. A je to lasišče ali so to brki brada? Ne, ne, lasišče. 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 In je zdaj smo že zelo blizu. A je oblika ja. Frizure? Oblika frizure. Korneti. Ampak še neki, ne? Ja. Kako pomeni korneti? Korneto tiskamo tako gor. A ja, ne, ne, ne. Ne. A je rokeza? Ne. Ne. Rokeza. Ne, se zdaj... Čak, ne, zdaj kaj boš ti nam tlele rekel, da ne morva. Valjda ne lahko. Ranc pa jaz, vas so prihna. Da njihi, no. Ja ne vem, kako še lahko rekel, pa lase, a pa on take slabe namige daje. Ja. Nekoga ne, se zdaj, zdaj jih že lahko dam. Se pravi, ni frizura, to je nekaj, kaj zraste, tako, je to nek vrtinc. Mislim, ali frizura, se je frizura, ne, samo jaz se ne morem narediti video speak, zato, ker nimam materijala. Tudi ti nimaš te specifike, da bi si lahko naredil video speak in ranc. Ne rabeš črnske lase, ali kaj, ki imajo ful skravžene, pa močnejše. Ne, ne. Po mojem, da pri, ja, pri črncih je manj tega. A to kakšna pleša? Pa, delno je pleša, no. Delno? Ja. A je to uno, kad si čest počeš? A je to kad se po čest ja, počeš? To. Ja. Ne, ne, ne. Ne. Ja, a je to tis, kad se dal naprej? Ne, ne, ne. Ta tupi varianta. Finta video speak je, če imaš takle v špico, da imaš tule takle ful pobrano, Ja. In tu potem je to tak ful gre v špico. Ja. To je video speak. In to je pri če ima kdo tak res v špico tu cef, to je video speak. Reče se pa zato, zato ker so menda 1500, da vem kdaj, ženske, ki so pač zgubile moža, so bile vdove, ja. So nosile neke hudije, ko so imele neko tako kapuca, ki je bila tak v špic. Ni bil tak veš hudi, ko imaš ja. Tak, ampak je bilo tak v špic. Jesus, in potem je tak se bilo, in to, ne vem točno, če se zdaj to vedlo, aha, ona je vdova, ampak tak, v glavnem, če si njo videl, aha, je vdova in pri tipu si bi rekel, aha, ta video speak. Ok, če bomo kdaj šli na kakšno družinsko tekmovanje, to kakšno oddaje, pa to on ne bo v naši ekipi. Ja, ne. Ne. Kam na cepelu z razlagam. Vrnk! Odrocela, a je v igralnici. Ja, eno, to me še enega. Pa se ko smo imeli, pa ko bila Anja Ramša, ko veš, ko sta imela BCS, kosilnica, ne? Veš, ena taka kosilnica, res narodna kosilnica, ne? Mo pa tak, pa je bilo isto vprašanje, veš, tisto, a lahko plezaš? Lahko, a lahko delaš kake kinky stvari gor. Lahko. Najbrž ne. Ampak nisem okay. Še videl, da bi na kosilnici. Sprav, evo, nekaj novega smo se naučili. Vemo, kaj je video speak, oziroma ja. Vdovin vrh. Oziroma vrh. Vdovina špica, bi ti ja, rekel. To, ja, ja, tako vdovina ja. Špica. Ja, ko pik okay. Je tudi ono, ja, lahko reči špica. Ne. Se pravi, ko lasje zrastejo, oziroma odpadejo obliki črke V. Je zdaj pa dajmo povedati ljudem, ki nas lahko najdejo, če nas hoče poiskati. Tako da, Ranc, kva delaš kaj? A ja, to, kje te lahko povejmo o Instagramu? A ja, če bi do konca, če bi do konca cel ja. Del poslušal, bi slišal, da je to. Mi ja moram baviti tako, kako se dejansko kdaj posluša. Mogoče, ja. Ne, pa vse sem poslušal, pa jaz nisem vedel, da imate vida neko specialno. Pač, ko mi rečejo pridna podcast, tako, kaj malo smo pogovarjali, nisem vedel, da imate format tako sorry. Razdelan. Ja, sorry, vidva, nisem res vedel, da imate tako format razdelan. Ampak kaj je dobro, ne? Zanimivo. Ja, ja malo se še lovi, malo se tako. Ne, ampak, naslednji teden si spet tu, tak da... Ja, bo že boljš. Naslednji teden bo boljš, ok. Ja. Bomo v bistvu isto oblečeni, ampak, ampak smo pa en teden kasnega. Tako, tako, tako. Ok, zdaj mi je marske jasen. Ja. Kaj sem hvala vprašati? Kje te folk lahko najde? Kam grejo? Kakšen Instagram, Facebook, kakšne predstave, kaj imaš? Facebook, jaz sem stara šola, jaz imam Facebook. Okay. Sem imam tudi Instagram, ampak je zelo bogi. Facebook je pa tista glavanja. Ja? Ja. Tako, kakšne predstave v bližnje prihodnosti? Skoz imam nekaj. Na ja, Facebook krizo, objavljaš, ja, pejte pogled. Ja, Facebook objavljam, kriza srednjih let, se počas predstava poslavlja, tako da... Koliko ponovitev si že imel? 195. Wow. Lepa. Wow. Lepa stane. To pa ni kriza. Ajde, greva ekspresno, Aleš, ko zmanjkuje časa. Ja, Facebook, Instagram, YouTube, pa cityteater.si, tam so predstave, Slovenec in pol in pa mali otroci veliki problemi, to je trenutno šibano krok. Sašo? Tako, isto kot on, sam da Sašo Strejno mesto Aleš Novak, pa City Teater predstava Fantoščina, Bergant Papič, pa jaz hodimo na okolje, smo imeli, v bistvu smo imeli lih 43 predstavo, pa presegli smo 11.000 gledalcev, tako Opa. Da bote eni od naslednjih 11.000. Se vidimo. Thanks, se vidimo naslednji teden, Ranc. Ok, thanks. Čau. Ajde, čau.